bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Danes bomo govorili o česanju. Ampak ne o česanju las z glavnikom, ampak o česanju naše kože, in sicer po metodi tradicionalne kitajske medicine, kjer se namesto glavnika kot takšnega uporablja tehnika, ki se imenuje torej guaša. Spoznali boste, kaj, zakaj, kako in na kakšen način vse to deluje. Moram pa reči, da imam to metodo tudi sama zelo, zelo dobro izkušnjo, in kolikor se mogoče vidi tako nenavadno, ne, kakor samo z neko ploščico, ki gre čez telo, kaj pa to dejansko lahko naredi, je zadeva izjemno zanimiva. No, danes je v moji družbi Miha Virant, ki bo zelo dobro tudi prevedel vse besede zdravilca tradicionalne kitajske medicine, dr. Yao Yuhao. Pozdravljena. Torej, guaša se tako imenuje pripomoček ali metoda? Guaša je fangfa de mingze, hoče gongju de mingze. Guaša je fangfa de mingze, si zrejal de izum fangfa. Ime ene metode. In kaj se uporablja? Tole je glavnik, ne, tako rekoč. Iz česa je to narejeno? Orodje za česanje kože, narejeno je pa iz rogov vodnega bivola. Teli kotiček tega orodja lahko pritiska akupunkturno točko. Potem, če vzamemo ta široki del, lahko češe kožo, večjo površino, tale luknica oziroma vdolbina, pa lahko češe hrbtenico. Na obrazu, recimo obrvi, je glih prav ta oblika orodja je prilagojena temu, da se lahko češe različne dele telesa. Obraz, hrbet, roke, noge. Zakaj bi mi sploh hoteli česati telo? Wejšemaja, a ni dosti, da moramo že lase na glavi? Gua, shu toufa je jingoula, wejšemaja gua shanti? Shu toufa zi zai toufa sangmian ma. Gua sa si keji gua shanti de quenbu de buwei. Ja, wejšemaja gua shanti de quenbu. Women jiang zhege jinno, jinno, nage jinno quenbu zai ti biao. Women keji tunggo gua sa, ci ji jinno, jiu keji qi dao zi bing, hoče si mejrong de zuojong. Zaradi tega, ker energija teče po celem telesu. Energija, ki teče po meridijanih, in meridijani so razporejeni po celem telesu. In sigurno česanje las je recimo zelo pomembno, ampak dostkrat recimo pozabimo, da je prijetno ali pa da paše, ali pa da je lahko recimo zelo učinkovito, če počešemo tudi, ko bi rekel, roke in noge. Ali pa, ko bi rekel, navajeni smo, da je čist vsak dan je, recimo, da svojega ljubljenčka, kužeta ali pa muco počešemo, medtem ko na sebe pa nekako se nam zdi pa, ah, se to pa ni pomembno. Ja, ne, jaz sem mislila, da je namen česanja, da urediš lase. Ja, točno to, ampak česanje kože pa je pa urejanje energije celega telesa. Tukaj lahko tale trenutek vidimo fotografijo, ki govori o tem, da se uravnavajo tudi meridijani. Meridijani srca, jeter in pa vranice. Ampak mogoče za samo osnovno razumevanje, kaj je v bistvu meridijan? Jinglo se sama. Jinglo se renti, bako nimene zanfu, ta hušan lienje jautong de ige dalu. 我们中医讲的人体的外面和里面，人体的皮肤，那个血管跟那个五脏六腑要连接起来，就要通过经络。Meridiani so kanali, ki povezujejo telo v celoto, oziroma ki povezujejo notranjost telesa z glavne organe z površino telesa, s kožo. Je v bistvu kot cesta. Cesta. Ja. In vsak organ ima svoj meridian? Ja, vsak organ
ima svoj meridian, oziroma rečemo sfero vpliva. Se pravi, za tehniko guaša, ki jo poleg akupunkture in poleg drugih oblik tradicionalne kitajske medicine izvaja zdravilec tradicionalne kitajske medicine, to vse paše v ta sklop in na takšen način torej aktiviramo meridijane? Metoda zdravljenja z guaša ali pa z akupunkturo temelji na istih principih. Na principih akupunkturnih točk, na principih meridijanov, ki povezujejo telo v celoto. Edino razlika je v tem, da akupunktura stimulira bolj globoko, medtem kot guaša pa deluje bolj na površini. Mogoče, Miha, da stopiva tamle gospe. Gospa je soproga, ne, doktor Jawa Junghava, kaj ne da? In tudi izvaja storitve v ordinaciji tradicionalne kitajske medicine, očitno, ne? Ja, gospa izvaja masaže za otroke in pa to česanje kože. Odlično, lepo zgleda. Moram reči, da sem bila presenečena enkrat, ko sem šla na to tehniko guaša, ki mi jo je izvajala gospa. Modra sem bila, no? Jojica zola guaša, jihov, jojden lansela, pifu bjen lansela, rao ta jojden čudžink. 对, 刮痧, 刮痧, 刹的意思就是这个 红色啊、蓝色啊那种皮肤出来的，我们叫做痧。 通过这个痧，我们可以知道疾病的地方，也可以治疗疾病。 Ja, ta druga beseda, ša, v bistvu pomeni kakor rdečino ali pa bolezen. In tukaj recimo ta tehnika se po eni strani lahko uporablja kot za diagnosticiranje, ker recimo, da potegne in potem vidi, kje se pojavi rdečina. In to potem pove, ali pa koliko hitro se pojavi. In to nekaj pove o tem, kako telo funkcionira, uporablja se pa tudi za zdravljenje. Tukaj le gospa Jelka, ki je danes takole uživa, vidimo, da ima rdečico tukaj. Torej, kaj bi to recimo lahko potem takem pomenilo, ko se pojavi rdečica? To je to, da je fejde gongneng kanem jo šajang. Ker je to na poti meridijana pljuč, znači šlo fejzan, kar nekaj vidjen? Dej, fejda gongneng jo šajang, hodo so fejči ši, kar pomeni, da je, pomeni, nekaj to nam pove o sferi vpliva pljuč. Da mogoče sfera vpliva pljuč, ta moment ni čist optimalna, ni čist 100%, ampak je mečken nižja. Wow, zanimivo. Kar pomeni, da se lahko izboljša. Lahko kar nadaljujete, seveda. In ali to zdaj samo diagnosticira ali tudi izboljša glede na to, da se rdečica pojavlja in da se nekaj odvija? Na čušen hong se, ču se jega džengduan, hoče je še jega zeljao kwa džengzong. Dej, ču se jega zeljao. Rugo tega hong se zaj nega fej de jinglo sammen čulaj, ču kaj in so min, ba tega fej de johaj de vuzi, hodo so fej vu, 就像垃圾一样，已经可以排出来了。 Je tudi zdravljenje. Glih zaradi tega, ker ta rdečica pomeni, da so stvari kot recimo nekaj, kot strupi. Da so prišli iz globine na površino. In ker so prišli na površino, se bojo telo jih bo lažje izločilo. Če ta šelši jih dan sržen, bivso, njega sinči zaj gua jih cil, raho zajan, kanem, zoči cil jih ho, gua da seho mejjola, da jo so min, 已经平衡了。 Recimo, doktor pravi, idealno bi bilo, recimo, da bi ponovili to, recimo, čez en teden, pa mogoče še enkrat čez en teden, in bi videli pa v drugem ali pa tretji ponovitvi, da ne bi bilo več to krdeče, recimo, na meridijanu pljuč, kar bi pomenilo, aha, strupi so se izločili, sfera vpliva pljuč se je izboljšala. Wow. Wow. In to kombinira zdravilec tradicionalne kitajske medicine še z drugimi metodami? Guaša se iga bu da fangfa, čule zhenju, tuena, hajo guaša. Guaša se čang čang jong ma, hoče? Dej, se da. Guaša, jo sem, vomen fen, seme, hezunjao, zazen, ajjiu,
推拿、按摩、刮痧，对，它就是一很重要的一部分。Zdravnik si lahko izbere to metodo kot eno izmed metod tradicionalne kitajske medicine. Glede na situacijo posameznika ali posameznice se odloči, a mogoče v tem primeru bolj ustreza akupunktura ali tojna masaža ali mogoče moksanje ali guaša ali pa zeliščna juhica ali čaj. Super. A je to nekaj, kar lahko počnemo sami doma? 我们自己在家里可以做这个吗? 对，是的，自己也可以做。 不过那个就需要学习一下，很简单的。如果像比如说，觉得很紧张，他可以去刮肝的经络，压力大的时候，他可以去刮肝的经络。do neke mere lahko, fajn pa je, da se naučimo malo teorije tradicionalne kitajske medicine, oziroma da nam kdo podeli ali pa da neke te izkušnje, recimo v kakšnem primeru je dobro česati katere dele. Doktor pravi recimo, kakor v primeru, če je nekdo živčen ali pa napet, da potem češe meridian jeter. Ali pa recimo, kadar človek kašlja, da takrat češe meridian pljuč. Na guaša da džišu je jo butong da. In kater del bi mi česali, če smo v stresu preveč? Rugu šešin li džinčang da hua, jau gua na ega buve. Kaj gua xin džin, kaj gua tui san da gan džin. Na roki meridian srca, pa na nogi meridian jeter. Pa so tudi različne tehnike česanja. Pa verjetno smeri, ne? Proti ali pa nasproti srca. Fang xiang, shun zhe, ni zhe. 对，那个就需要我们去看舌摸脉，然后告诉他这个阴阳虚实。 Ja, to tudi je, ali v tekoči smeri ali pa v obratni smeri. Ampak to je prav doktor na podlagi tega, da zdravnik najprej naredi neko diagnozo, da pogleda, kakšen je puls, oziroma kaj puls govori o tem, kaj se dogaja s telesom, kakšen je jezik, kaj obloga na jeziku pravi o tem, kaj se s telesom dogaja, pa potem glede na to lahko priporoča, aha, treba je delati tako ali pa tako. Wow, prebrala sem v eni kar starejši knjigi, da je pravzaprav bolezen posledica telesa, da ne more izločiti strupov, ki so posledica okolja nezdravega ali pa nezdravih navad. Je guaša pomoč, da telo izloči strupe? Guaša se bo še ga bangžu šenti pajdu da ga gongžu. Ta za iban šu li men kanla, haošan hendu bing do še inoj renti buneng pajdu. Rano zega du haošan še inoj huanjing uran, hoče zezi da šenho šiguan bu hao. Guaša ke i bangžu šenti pajdu ma? 对，是的, 他说得很对, 这本书也写得很对, 是的, 就是这么一回事, 帮助他把一些废物, 就像垃圾一样排出来, 是的, 是的, 就是这么说。 Ja, točno tako, ta stara knjiga, doktor pravi, govori pravilno. Gre se za to, ja, guaša lahko pomaga telesu izločiti strupe, oziroma lahko pomaga kakor izboljšati presnovo, ne da strupi ne ostajajo v globini, ampak da pridejo na površino in da jih telo lažje izloči. Bomo govorili tudi o tem, če se to uporablja za namene pomlevanja in za obraz? Kaj bo kaj tan Meirong fangmen da guaša? 对，它就是排废物，所以肯定它可以起到美容的作用。像很多这个中老年的妇女，她腿上会有橘皮纹和那个脂肪纹， <Yeah. S 2> 完全可以通过刮痧让它没有。lahko se z česanjem kože se lahko doseže kakor kozmetični učinek. Ja, recimo proti pomarančni koži ali pa proti gubam. Wow, izjemno. V tem bomo vsekakor še govorili. Čega, haja o ta. Miha, tudi ti vem, da dobro prepoznaš, ker obvladaš tudi sam tradicionalno kitajsko medicino. Kateri meridian tale trenutek češe, gospa? To je mislim, da meridian želodca ali pa žolča. Želodec teče spredaj po nogi dol, na strani pa meridian žolča teče tudi dol.
In pa še zadaj mehur teče dol, po notrni strani noge se pa potem dvigajo vplivi vranice, jeter. Odlično. Torej, ko zdravnik tradicionalne kitajske medicine pove za to metodo, si to človek lahko sam izvaja doma, potem, ko mu pove izvajalec, kje pa, kam pa, v katero smer? Ja, jaz mislim, da je razlika edino to, eno je nasplošno, eno je pa specifično. Če človek recimo si doma to želi izvajati zaradi tega, ker hoče dosežeti nek zelo specifičen namen, je sigurno priporočljivo, da se prej posvetuje z doktorjem, da mu da kakšne nasvete, priporočila. Se pravi, ja, v smislu ohranjanja zdravja ali pa preventive, lahko človek sam ali sama doma se češe. Po različnih delih ni problem. Če pa želi recimo kakor popraviti neko težavo, urediti neko energetsko zadevo ali pa nekaj izkoreniniti, pozdraviti, je pa sigurno fajn, da se prej posvetuje z zdravilcem tradicionalne kitajske medicine. Pa tudi paše, ne, gospa Jelka? Super, krasno. Ja, je rekla, da je fajn, da uživa. Odlično. Potem pa jaz kar vabim, da se znova nazaj usedamo. Česanje kože kot tašno. Vendarle, naša medicina tega zahodnega sveta ne pozna nič podobnega. Kaj ne da? To je čisto specifična zadeva, ki izvira iz vzhoda. To se da jađo hoče čungoren da ičong ljava. Vome čungoren jim tega ičin jim čičen njen. Ja, na kitajskem je to že več tisočletna praksa. Možno to, da je to izšlo ven, ko bi rekel, iz te kakor ljudske medicine. Podobno kot te ventuze. To je bolj neka ljudska praksa, tradicionalna praksa ohranjena zdravja in preventivnega delovanja, ki je mogoče, ki temelji na tem filozofskem pogledu na telo, na življenje, ki je malo drugačen od tega znanstvenega, modernega pogleda, na katerem temelji zahodna ali pa biomedicina. Glede na to, kar smo zdaj slišali, da ta guaša tehnika zmore, verjetno ni bilo časa, kjer bi bilo bolj pomembno to znanje kot zdaj, hkrati pa se verjetno ljudem zdi, da je to preveč simpel, da bi delovalo, ne? Guaša de xiao guo, na se bo še dalo zega še hov, še gen zong jao. Kanak se bo še hendo ren jude, hoj jude, taj jen dan le. Rugo gua i xia, ju kaj pai du, na ju taj hao le. Na ni je po neng suo taj jen dan, haj se jao jujti de ču fen xi. Inve na ge jo hen fu za. Wo gan cai suo le, rugo zi si hen jen dan, zai jia li bao jian, ke yi sui bian gua i gua si mei wen ti de. Dan si ni bi xu yao 知道哪一条经络，然后我们通过经络去判断哪一个五脏六腑出了什么问题，治疗整体那个是叫很难。 Nasplošno, ne, ohranjati zdravje ni toliko zakomplicirano, recimo temu. Mogoče v današnjih časih bolj, kot je bilo prej. Ampak to v smislu specifičnem, ne, da z tem česanjem kože lahko odpravimo neko specifično težavo, to pa še vedno je malo zakomplicirano. Glih zaradi tega, ker mora zdravilec ali pa zdravilka prej nekako razčleniti energetsko sliko. Mora ugotoviti, kaj je vzrok za to posebnost, za to težavo, aj kje je kakšen primankljaj, aj kje je kakšen prebitek in potem izbrati ustrezno stimulacijo, ki bo to zadevo uredila. Najlepša hvala. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, če še nikoli niste obiskali ordinacije tradicionalne kitajske medicine, potem vam to vsekakor priporočamo, predvsem zaradi tega, ker se boste tam znašli in spoznali metode, ki so zares zelo preproste in že tisočletja pomagajo človeku, da ohranja svoje zdravje, da nadgradi svoje zdravje, se pozdravi in si na takšen način pomaga sam. Bodo vsi tisti, ki
uživajo dodatke pri hrani, kalcij ali pa tudi veliko mlečnih izdelkov, ne, ker mlečni izdelki načeloma to ven vlečejo. Ne. Naj bi uživali še malo več magnezija, da se to pravilno izravna.